Dober dan. Odločitev sprejeto na današnji seji bo predstavil minister za okolje, podnebje in energijo, magister Bojan Kumer. Izvolite. Hvala, Petra. Spoštovani, danes na Svetovni dan okolja je vlada potrdila podnebni zakon. Temeljni dokument, ki Sloveniji omogoča sistematično in usklajeno izvajanje podnebnih politik. Ne gre za politično gesto, temveč za izraz odgovornosti do prihodnjih generacij. Ta zakon vzpostavlja okvir za dolgoročno načrtovanje in izvajanje ukrepov, ki bodo prispevali k zmanjševanju emisij toplogrednih plinov ter prilagajanju na podnebne spremembe. Določa zelo jasne odgovornosti države, uvaja mehanizme za strateško načrtovanje ter postavlja načelo pravičnega prehoda v središče našega ukrepanja in ne prinaša nobenih obremenitev za ljudi. Zakon omogoča več podpore ljudem, več subvencij za čiste tehnologije, več naložb v energetsko prenovo stavb, več podpore gospodarstvu za zeleni oziroma čisti prehod ter tudi več zaščite pred vremenskimi ujmami. Slovenija bo imela možnost črpanja znatnih sredstev za zmanjševanje uvozne odvisnosti od fosilnih goriv, za zmanjševanje energetske in mobilnostne revščine ter tudi za krepitev odpornosti na podnebne spremembe. Skupno gre zakonu za skoraj 2 milijarde evrov. Zakon torej daje podlago za črpanje evropskih sredstev iz podnebnega sklada in socialnega sklada za podnebje, namenjenega predvsem najbolj ranljivim gospodinjstvom. Zakon uvaja tudi zaščitne mehanizme za prihodnje evropske ukrepe, kot je na primer sistem trgovanja z emisijami v prometu in v ogrevanju. Zakon tlakuje pot k čistejšemu zraku, manjšemu uvozu in manjši odvisnosti od fosilnih goriv ter seveda boljših stavbah, večji odpornosti ter novih zelenih delovnih mestih. Morda bo prav ta zakon točka preloma, ko bomo začeli razmišljati drugače in spremembe, ki jih prinaša, znali obrniti v svojo korist. Gre za zakon, ki ga ne oblikujemo zgolj zaradi evropskih zahtev, temveč kot naš skupni načrt za bolj zdravo, za bolj varnejšo in pravičnejšo prihodnost. Zakon nas vodi na pot razogljičenja in večje odpornosti na podnebne spremembe. A ob tem se zelo jasno zavedamo, da je pravičen prehod tisti, ki nikogar ne bo pustil ob strani, in to prav ta zakon govori. Zakon je vlada od zadnjega predloga dodatno dopolnila. Najprej z varovalkami, ki odgovarjajo na pomisleke ljudi. In sicer, dobavitelji goriv ne bodo smeli na končne kupce prenesti cene emisijskih kuponov v višini višje od tiste, ki jo bodo sami plačali. In drugič, v primeru višjih cen emisijskih kuponov za promet in stavbe bo vlada te stroške uravnotežila z ustreznim znižanjem davkov in drugih dajatev, s čimer bomo zaščitili potrošnike pred morebitnimi podražitvami. Podnebni zakon je zakon časa, ki ne čaka. Vesel sem, da smo ga danes sprejeli in upam, da nadaljuje pot v Državnem zboru. Hvala. Najlepša hvala. Sledijo novinarska vprašanja. Izvolite, se predstavite. Pozdravljeni, Rok Šuligoj, TV Slovenija. Nevladniki opozarjajo, da zakon ni dovolj ambiciozen, da je slab in da gre bolj kot ne za zbiranje točk pred volitvami in da je zakon tudi precej birokratski. Kako jim odgovarjate? Zakon je zelo dober kompromis in uravnotežen kompromis med vsemi možnimi ukrepi, ki jih država kot odgovorni nosilec za kreiranje politik mora sprejeti. Na eni strani imamo ambiciozne politike, na drugi strani imamo pa realnost, ki se pred našimi očmi dogaja. Menimo, da je zakon vseeno še dovolj ambiciozen. Moram povedati en poseben podatek, da se je Slovenija vzporedno spogajala kot 5. najboljša država znotraj EU, koliko sredstev bo na podlagi tega zakona prejela iz skupnih evropskih sredstev na prebivalca. Torej 5. najboljše smo se spogajali, gre za skoraj
2 milijardi evrov v naslednjih 7 letih. Od teh 2 milijardov je približno 360 milijonov evrov samo za socialno-podnebni sklad. Na tem delu smo zelo ambiciozni. Ravno tako zakon daje ustrezne zakonske podlage za ambiciozno ukrepanje, kar se tiče prilagajanja podnebnim spremembam. Res, da bodo to nadaljne politike sledile zakonskim vsebinam, ampak veliko ukrepov bo na podzakonski ravni uravnavalo ambicioznost oziroma neambicioznost. Mene zanima potem v zvezi s tem še to odpravljanje nepravilnosti, na katere Evropska komisija opozarja, in sicer, če lahko poveste kaj več glede priporočil, glede podatkov zajemanja izpustov CO2 in da Slovenija ne pojasni točno, kako namerava postopoma ukiniti podporo fosilnim gorivom. Mi smo sprejeli nacionalni energetski podnebni načrt. Ta nacionalni energetski podnebni načrt, torej skrajše NEPN, smo preglasili tudi Evropski komisiji. Notri so navedeni ukrepi, kako bo Slovenija ravnala za zmanjševanje emisij toplogrednih plinov. Ne vas spomnim, da smo lani bili okarakterizirani kot tretja najbolj ambiciozna država, ki je v zadnjih 10 letih zmanjšala emisije toplogrednih plinov. Tako da ta podatek je še vedno zadnji, je pa seveda to podatek od lanskega leta za zadnjih 10 let. Seveda moramo zmanjševati ne samo emisije, ampak tudi porabo fosilnih goriv, vendar moramo to početi na uravnotežen način, na pravičen način, in ravno ta zakon tudi daje ustrezno zakonsko podlago. Menimo, da smo v nacionalnem energetskem podnebnem načrtu zadosti široko predstavili, kako bo Slovenija ukrepala. Je pa res, da je pa časovnica, ki je pa predlagana v NEPN-u, do leta 2030. Imam še eno vprašanje v zvezi z električno energijo oziroma s temi 100 milijoni evrov dobaviteljem električne energije, in sicer očitno je nek razkorak med vami in med temi ponudniki oziroma proizvajalci elektrike. Kako je zdaj s temi 100 milijoni evrov? Pravijo, da jih potrebujejo in da bojo v nasprotnem primeru težave. No, gre za strošek, ki je hipotetično določljiv, vkolikor bo vse potekalo tako, kot poteka, oziroma je potekalo 2 leta nazaj. Mi smo ves čas in še vedno imamo tako politični strokovni kot tudi dialog z zainteresiranimi deležniki, v tem primeru Energetsko zbornico Slovenije, z Združenjem dobaviteljev Slovenije, ponudniki energetskih storitev, ki na eni strani seveda nagovarjajo za neko prehodno obdobje, na drugi strani imamo pa seveda odjemalce, katere želimo obvarovati vsakršnih podražitev. In ravno s tem bomo storili to, da so v teh 2 letih, kolikor imamo do zdaj znane informacije, dobavitelji se v večji meri že znali prilagoditi iz enega sistema, torej končana je uredba o naprednem merilnem sistemu, ki je bila sprejeta davnega leta 2016, lani se je stekla meseca januarja, in v nov sistem, v katerega prihajamo, gre za sistem napovedovanje za dano naprej, za vse odjemne mesta kot nek vrste agregat. Strošek, ki je bil cenjen pred 2 letoma, je res bil hipotetično po starih metodah na 100 milijonov evrov. Zakon na zadnje tega nima določila notri in teh nadomestil zaenkrat zakon ne predvideva. Lea Majcen, STA. Zanima me, kako je s subvencijami za fosilna goriva, ker nevladniki namreč opozarjajo, da ni sistemski zakon in da ni verodostojen, če tega vprašanja ne obravnava. Ja, mi menimo, da še vedno gre za dovolj sistemski zakon tudi na tem področju. Namreč moramo vedeti, da Slovenija ni otok znotraj Evropske unije in da smo na točki, kjer imamo zelo veliko prometa tako iz severa proti jugu kot iz vzhoda proti zahodu. In da je to problem, ki ga tudi mi naslavljamo znotraj Evropske unije, in je zelo dobro, da ga naslavljamo skupaj na enoten način, na uravnotežen način. Menim, da se Evropska unija po zadnjih podatkih, zadnjih informacijah tega problema zaveda
in da ta problem ni rešljiv na 27 različnih načinov in da je kvečjemu rešljiv na enoten način. Torej na enoten evropsko način za vse države članice. Mogoče ne za vseh 27 enako, ker imamo različne cone, lahko pa vsaj za regijsko enotno rešitev. In k temu tudi Slovenija največ nagovarja. Še tole so pokritizirali nevladniki in sicer, da gre za razvodenelo različico podnebnega zakona, predvsem zato, ker državi, državnim organom, občinam in pa gospodarskim subjektom ne postavlja jasnih ciljev in obveznosti in hkrati ne zagotavlja nadzora nad izvajanjem ukrepov. Kako to komentirate? Imamo vrsto mehanizmov, ki nadomeščajo morebitno mehkejšo različico, ki je zapisana v zakonu. Namreč nekaj mesecev nazaj sva s predsednikom Skupnosti občin Slovenije podpisala sporazum in je ta pisarna zdaj že ustanovljena. Gre za pisarno, ki bo točno te ukrepe podprla, načrtovala, koordinirala in kasneje tudi nadzorovala, da se bodo sistemsko reševali, se pravi spajali med nacionalnim pa lokalnim nivojem. Gre za tako imenovano podnebno pisarno na lokalnem nivoju. Tudi v sodelovanju z našim ministrstvom. Tako da, če tudi so mogoče določeni ukrepi bolj mehko zapisani, smo razvili vrsto drugih podpornih mehanizmov, ki točno to nadomeščajo. Pa bi se strinjali z oceno, da je to razvodenela različica zakona oziroma kaj se je zgodilo, tudi sami pravite, mehkejši nekako ukrepi od tiste prvotne. Zakaj ste se odločili za mehkejši ukrep? Ne, jaz menim, da gre za zelo dobro različico, sistemski zakon, ki bo slovensko družbo pripeljal v podnebno nevtralno družbo skladno z evropskimi cilji. Moramo vedeti, da zakon prenaša kar 3 evropske direktive, in je v marsikaterem delu zelo ambiciozno naravnan. Predvsem sem ponosen na to, da bo zakon prinesel Sloveniji skoraj 2 milijardi evrov sredstev in to je zelo ambiciozno. 5. država smo, ki smo si uspeli izpogajati tako velika sredstva na prebivalstvo. Potem uvajamo možnost pravičnega prehoda za čistejšo in boljšo prihodnost. Notri so zelo jasno definirani ukrepi, ki bodo pripeljali k boljšemu in čistejšemu zraku. Se pa strinjam, zakon je lahko vedno boljše zapisan v eno ali pa v drugo smer. Pa vendarle menim, da gre za uravnotežen zapis v marsikaterem delu zakona, tudi glede stanja trenutno, v katerem se nahaja znotraj evropskega prostora. Še nekaj bi vas vprašala. Vem, da niste minister za obrambo, ste pa minister za podnebje in očitno nas čaka kar burno poletje, ki se je začelo s točo v Ormožu. Ste tudi o tem, kaj na vladi rekli, je Slovenija pripravljena na vremenske, kako naj rečemo, pojave, ki so morda pred nami, se že nekaj let zdaj spremljamo požare in poplave in tudi toča očitno ni izključena iz tega. Moram povedati, da se z ministrom za obrambo, s Borutom zelo dobro razumemo in imamo več pogovorov tudi na to temo. Mislim, da nazadnje sva govorila par dni nazaj ravno na tem in pa seveda podpirava tovrstne projekte, ki krepijo odpornost Slovenije na morebitne kakršnekoli krizna stanja oziroma izredne razmere. Znanost nam govori, in tukaj smo poenoteni, da je Evropa na planetu veliko bolj izpostavljena, nadpovprečno izpostavljena in zato mora ukrepati hitreje in bolj učinkovito. Znotraj Evrope regija Sredozemlje, ravno to 2-krat bolj kot povprečje preostalega dela Evrope, znotraj te regije pa ravno Slovenija nadpovprečno ranljiva. In izostanek preteklih politik za blaženje k ukrepanju podnebnim spremembam moramo zdaj nadoknaditi z prilagajanjem k podnebnim spremembam in ta zakon daje vse zakonske osnove, da bomo lahko ukrepali hitreje in bolj učinkovito. Ravno zato se tudi priznava dvojna raba, da krepimo tudi podnebno odpornost. V času naše vlade v preteklih 3 letih smo ogromno ukrepov sprejeli, ki se že kažejo zunaj v rezultatu. Nekaj dni nazaj je bila ta toča, ki res govori,
da imamo podnebne spremembe, ki so nesorazmerne, da je država Slovenija tukaj zelo ranljiva in zato potrebujemo sistemski zakon, da bomo lahko več delali na preventivi in potem seveda tudi na sočasnem prilagajanju pri tovrstnih ukrepih. Tako da vsi tovrstni dogodki govorijo, da je zakon še kako potreben. Naslednje vprašanje. Lina Jelen, Planet TV. Dobili ste kazen 1000 evrov, ker naj bi pred preiskovalno komisijo skrivali podatek, kdo je vodil postopek decembra 2023, da PVO za kanal C0 ni potreben, pod katerega je podpisana državna sekretarka Tina Sršen. Kako to komentirate in koga ščitite? Naj povem, da sem to pošto prejel včeraj zvečer oziroma popoldne. Ni res, da sem karkoli skrival. Je pa druga resnica, da je sodišče odločilo v svoji odločbi, da se ne razkriva uradnikov, ki so bili vodeni v postopku, in dokler sodišče ne odloči dokončno, ker se še vedno to odloča, ta postopek oziroma ta pritožba, ne morem razkrivati oziroma karkoli prejudicirati, karkoli bo sodišče odločilo. Jaz sem to večkrat že pojasnil, nazadnje tudi na preiskovalni komisiji, tudi javnosti, tako da zaradi varovanja postopka in zaščite ljudi, ki so opravljali svoje delo in to zelo vestno, spoštovali pri tem zakon, menim, da nisem kršil in da je kazen neupravičena. Še kakšno vprašanje? Če ne, se zahvaljujem ministru in bi samo še dodala, da je vlada sprejela tudi predlog zakona o spremembi in dopolnitvah gradbenega zakona in da bo novinarska konferenca jutri, kjer bo minister Jože Novak predstavil vse podrobnosti tega zakona. Hvala, da ste bili z nami in nasvidenje. Hvala lepa, nasvidenje.